predvsem zaradi slovenskega novega migrantskega kriza. Prosim, da poslušate čim prej. Ostal celoten tudi po nedelji. Zato smo se tukaj zbrali. Ne bom dosti govoril, ker ste se mena najbrž že naveličali ob teh soočenih, ki jih pač moramo opraviti zdaj skozi referendumsko kampanjo. Veliko krat sem kazal zemljevide. Na nek način poskušal spodbuditi tudi nasprotno stran, da nam nariše kakšno zemljevid. In glede zvonka. Pred kratkim smo dobili brošuro za arbitražni sporazum, v katerem je na sredini celo narisan zemljevid. Narisali so zemljevid in narisali so ga tako, da se že naprej odpovedujemo temu, kar je tukaj za nami, celovitemu Piranskemu zalivu. Pa kakšno vlado imamo? Tako je že vnaprej, smo podpisali torej arbitražni sporazum, ki nam daje takšno rešitev, da Piranski zaliv po sodbi arbitražnega sodišča ne bo več slovenski. Naprej. Ves čas sem trdil, to, kar je tudi potrdil moj kolega dr. Pavliha, in jaz sem mu hvaležen za vse, kar me je naučil v tem kratkem času v mednarodnem pravu. Torej, da nam mednarodno pravo, čeprav da vsi seveda spoštujemo, ampak v tem primeru zaradi geografske značilnosti in določene meje z Italijo pač pa ne mogoče, da bi prišli do mednarodnih voda. Zato so pa napisali akrobacijo, jaz pravo, ne? Akrobacija, ki se reče stik. Da bomo skozi neki koridor, pa vendarle lahko prišli do mednarodnih voda. Ampak, ta koridor, v nobenem primeru, možnosti za koridor je namreč več, v nobenem primeru ta koridor nikoli nikdar in še takrat ne bo do slovenske teritorijalne vode. Ne bo, ker ne more biti. In to je narobe. Zato, ker v tem trenutku, kar je mena zadnje tudi potrdilo ustavno sodišče, v tem trenutku so te vode, ki bodo postale koridor slovenske teritorijalne vode. Slovenija ima v tem trenutku dostop do mednarodnih voda. Danes so potrdili to tukaj tudi ribiči. Pa danes ne bom kazal zemljevido, bom ga pokazal na drugo slikico. A vidite to modro kroglo? Ta modra krogla oziroma krog predstavlja površino Hrvaškega morja. 31.000 kvadratnih kilometrov. Zraven je narisana pikica, ki jo zagotovo ne vidite. Tudi, če se jo obrnem proti kolegu dr. Pavlihi, najbrž to pikico ne vidim. Ampak ta pikica, rdeča je narisana, predstavlja površino slovenskega morja. In mi se pogovarjamo o dobrososedskih odnosih, prijateljstvu v Evropskem bližnju. Niso dobrososedski odnosi, to za mene ni prijateljstvo in v nedeljo je treba iti na arbitražni sporazum, da prekinemo take dobrososedske odnose. Hvala lepa.
organizacij in strank. Ima besedo gospod Janez Janša, predsednik slovenske demokratske stranke. Hvala lepa za besedo. Hvala tudi vsem vam za zelo tehne besede, ki so bile izgovorene danes za to govornico. Sem prepričan, da če bi jih slišali vsi tisti, ki imajo v Sloveniji volilno pravico, bi lahko ali pa bodo glasovali v nedeljo, da ne bilo nikakršno bojazni glede rezultata. Vendar temu ni tako. Te argumente, ki ste jih vi navajali tukaj in ki smo jih tudi nekateri drugi ponavljali v času, te predreferendumske kampanje ni slišalo ravno veliko ljudi. Poleg tega, da je bilo potrebno v tej kampanji organizirati vrsto dogodkov, preko katerih se je prišlo do besede, se je bilo potem potrebno boriti, da bi vsaj nekaj od teh besed bilo tudi objavljeno. Tako da je veliko ljudi, tudi zelo dobro namerno, ljudi, ki so domoljubni, pravzaprav ne ve, kako glasovati v nedeljo, ker pač ni bilo seznanjeno z obema platema zgodbe. Tisti, ki imajo naročeno, mislijo samo delo in se hkrati seznanje še s kakšno informacijo, ki do kjer pridejo tako zdravo na kakšnih poročilih, verjamem, da jim situacija ni jasna. Torej bo treba še veliko storiti do nedelje. Temu, kar je bilo tukaj rečeno, v smislu argumentov proti, nima smisla kaj veliko dodajati. Mislim tudi, da kakšno zelo veliko preprečevanje z argumenti tudi do nedelje ne bo kaj veliko spremenilo. Je pa morda potrebno osvetliti situacijo, v katero smo prišli tudi z veliko vprašanje, kako je to mogoče, da smo sploh v tej situaciji. Slovenija danes v položaju neke družine, ki se je skregala med sabo in zdaj skregala ureja mejno vprašanje sosedi. V zgodovini ni primera, ko bi bilo takšno urejanje mejnega vprašanja ali sosedom glede parcel ali državno uspešno. Nihče, ki je razdeljen, ni še nikoli zmagal v nobenem. Zaradi tega je treba pritrditi dr. Bučarju, ki je danes na radiu Ognjišče dejal, da je situacija slaba in da pred nami pravzaprav ni dobre rešitve. Je samo ena, ki je zelo slaba in druga, ki je manj slaba. In problem je v tem, da nekateri težko razločijo med njima. Tudi zaradi pomankanja informacij. Ampak kako je možno, da smo prišli v to situacijo? Ni časa, da bi razlagal zgodovino veliko bilo zapovedati. Verjamem, da veliko teh stvari niste mogli nekaj slišati. Zato vam odgovoril samo sekretarjal. Predstavljajte si, da bi vlada v našem mandatu po tako imenovanji tih diplomacij, recimo na Bledu, pristala na hrvaško zahtevo, da se meja določa po mednarodno pravo, podpisala takšen sporazum in vi bi ga prebrali v hrvaški časopisi. Kaj bi slovenski mediji naredili z naše vlade? Takšen upor bi bil posebno. Rekli bi, niste se posvetovali stroko, niste obveščali javnosti, niste se posvetovali z opozicijo. Mi smo i teh očitkov deležni kljub temu, da ne samo, da smo takrat opozicijo obveščali, mi smo pogajalske skupine vključovali. Obe pogajalske skupine, ki ste se v našem mandatu pogajali s Hrvaško, ste imeli pol člana z opozicijo. So bili zdravi, ne samo, da so obveščali, mi so zdravi. Zdaj se je zgodilo nekaj popolnoma nerazumljivo.